Lep pozdrav, dragi gledalci, v novem AEK podcastu. To pot na temo partnerskega odnosa v sodobnem času ali pa sodobni družbi. Za to temo sem se odločil predvsem zato, ker je veliko težav vezanih na ta del človekovega življenja, spravo kako najti partnerski odnos in še težje pa, kako ga ohraniti ali pa še težje, kako ga konstantno izboljševati. Tako da je z leti vedno boljši, ne pa to, kar je običajno, vedno slabši. In tudi sam namen ali pa cilj, vizija AEK odnosov je ravno to, da se vzpostavijo pogoji, pa pridobi znanje, poveča občutek zase pa za partnerja, da se lahko tak partnerski odnos tudi potem uredi ali pa uredi in potem tudi vzdržuje. Danes sem povabil v studio Evo Erpič, magistro zakonskih in družinskih študij iz Ljubljane, drugače tudi direktorica podjetja Emotion, avtorica knjige Kako te imeti rad, predavateljica, organizatorka dogodkov za partnersko rast in avtorica radijskih oddaj. Vsega je. Ja. Pozdravljena. Aleš, pozdravljen, hvala za vabilo in za super temo, se veselim, Jaz tudi. da bo danes se tole načela. Ja, bom te veliko spraševal, tako da, ker predvsem me zanima ženski pogled, Vidik. še posebej, ker si tudi strokovnjak na tem področju, kako tudi imaš veliko izkušenj, kako vidiš iz še posebej ženskega pogleda, na kakšen način danes moški in seveda ženske delujejo ali pa delujemo, ne, zakaj tudi. Bila si tudi na večjih mojih spletnih programih, tako da tudi poznaš AEK, pa kak AEK oziroma jaz, predvsem, ker sem bila na mojih, ne, kak jaz razumem, gledam in na kak način tudi uporabljam ali pa skozi fizikalne zakone, skozi zakon časa, skozi učinkovitost, neučinkovitost, razumem ali pa pojasnjujem težave, do katerih prihaja v partnerskih odnosih, ne. Tako da bo tudi, mislim, da bo to, kar bova se pogovarjala, ne samo zanimivo, ampak tudi upam uporabno za te, ki bojo za podcast si vzeli čas, pa ga poslušali z odprto glavo, pa s čim manj predsodkov. Pa da bova lepo izrazila ta moško-ženski princip, a ne? Ja, zelo zahtevno področje, ne. Sploh v današnjih časih, ke se vsi ubadamo z primanjkljajem časa. To tudi jaz sam jemljem kot največji vzrok za težave v partnerskih odnosih, ne. Sicer bomo pol kaj več o tem povedala. Tako da za začetek, če se predstaviš tako, pač kar misliš, da je dobro, da poveš o sebi, da bojo tudi poslušalci dobili občutek, s kom se koga poslušajo. Ja, jaz sem se začela, kaj naj rečem, z odnosi bolj ukvarjati pri svojih 13 letih. Takrat sem šla prvič na skupino za samopomoč in doživela to, da me je nekdo razumel in mi dal en občutek, da vse to, kar jaz doživljam, ni nekaj čudnega, nekaj izven tega sveta, ampak da pravzaprav je to nekaj običajnega, kar se doživlja v odnosih. Da je to, da ima nekdo stiske, da to ne pomeni, da si pozabljen, da to ne pomeni, da si čuden, ampak da je to del življenja in da je pomembno, kako se s tem soočamo in kako to, kar na noter doživljamo, tudi rešujemo. Tako da takrat se je prvič začelo v meni dogajati ena taka bistvena sprememba, ki pa je potem kasneje mogoče se še bolj pokazala ta želja po delu
po tej smeri, da tudi jaz se najdem v psihoterapiji, ko sem kot najstnica začela spoznavati partnerske odnose in doživela 2 taki precej močni zavrnitvi. In po teh zavrnitvah sem se tudi odločila, da grem na psihoterapijo, takrat z 18 leti, kar je bilo zelo zgodaj in so tudi tako, malo terapevti bili takrat v dilemi, ali me sprejeti ali ne, ali kako me obravnavati. Ampak to so bile res ključne spremembe zame. In se zelo spomnim, imela sem na terapiji v bistvu za terapevta moškega pa žensko, par. In sta me spodbujala, da naj ne grem v to smer, da naj si pustim širše možnosti, da še kaj drugega počnem v življenju kot terapija, da je to ponavadi tista tretji poklic, ki pride kasneje v življenju. Ampak jaz sem tako močno čutila, da je to smer zame, da sem se res z vso voljo, z vso energijo odločila iti v ta študij in pol ta poklic. Tako da iz tega ven je v bistvu iz neke lastnega razočaranja se je rodila ta želja potem prvič, da razumem sebe, da razumem odnose, prav partnerske odnose, ker tle se mi zdi, da so se začne v bistvu ali pa pri sebi, zato da lahko vzpostaviš partnerski odnos in iz partnerskega odnosa spet prijemo do otrok in spet ta krog. Ja, pa je starševski odnos, pa se pa to zavrti za cel krog, pa dobimo nov partnerski odnos. Tako da sem v temu, ker tudi dokler si sam, ne vidiš, ali pa niti ti niso tako pomembne te vsebine, ki jih imaš v sebi, dokler ne priješ v odnos. In v partnerskem odnosu vse te vsebine, s katerimi naj bi se srečal, pridejo še toliko bolj do izraza. In je to največja motivacija, v bistvu prav ta partnerski odnos, da čez odnos rastemo, da čez odnos se spreminjamo, da čez odnos ugotavljamo, kdo smo mi. Nam prav odnos v bistvu največ pokaže. In to je mene takrat tako močno zaznamovalo, da sem dobila neko novo izkušnjo, neko novo perspektivo, ker doma tega nisem imela, sem iz ene nefunkcionalne družine zrasla. In to, da sem dobila jaz na terapiji neko vid ali pa neko podobo 2 oseb, kako se pa da peljati en odnos, je bilo zame to toliko nekaj novega, toliko enega upanja mi je to prebudilo, da sem si želela to dati tudi jaz drugim ljudem. In tako je začela se moja terapevtska pot. Super. Kje si pa pol Ajku spoznala oziroma slišala za njega, da si pol prišla na prvi program? Nekaj sem slišala iz terapevtskih krogov, nekaj od Janeza, nekaj online, tako da ko se je dovoljkrat poklopilo vse to, sem se odločila, lani sem se razšla s partnerjem in takrat sem se odločila, da se še na en drugačen način poglobim vase, da se spet vržem v učenje, v spoznavanje sebe, v spoznavanje svojih odnosov in se mi je zdel Ajku zelo primeren. Kaj si pa recimo takega ugotovila, novega ali pa drugačnega skozi dodajanje telesa v ta celoten vpliv ali pa razmišljanje, zakaj sem tako? Najbolj mi je bilo zanimivo ta razlika med notranjim moškim in notranjo žensko in kako dejansko se to pozna na telesu, kako tudi uporabljam jaz svoje telo in svoje notranje vloge, kako jih dojemam. Ker mislim, da Ajku je tle najboljše ogledalo v tem smislu, da res lahko vidiš, kaj se na tvojem telesu odraža. Ne moreš tega zanikati, ker vidiš, da na tak način polagaš roko ali nogo, da te tam boli. Nekaj časa se da. Zanikati se bo pa v enem trenutku pa dejansko ne moreš več. Pa ne gre več. Je toliko. Ja, ker tudi, ko se spomnim, ko sem te pozval, je bilo na začetku je bilo zelo tako veliko strahu. Kaj bom začutila ali pa kaj bo prišlo ven, Pa je bilo pa vedno manj tega in je bilo vedno lažje. Kako pa na splošno dojemaš
ali pa kakšne imaš izkušnje sama, pa tudi s strani svojih stranke ali paciente? Kliente. Strani svojih klientov samsko življenje. Pa kako vidiš recimo samsko življenje danes, ker to veliko bolj pogosto kot kadarkoli prej verjetno. Ja, jaz samsko življenje vidim kot posledica enih nefunkcionalnih odnosov iz naših primarnih družin, ker načeloma bi oseba, mladi odrasel, mogel biti sposoben vzpostaviti in lastno avtonomijo in hkrati partnerski odnos. Se pravi, da zmoreš to, kar ti si, živeti tudi v odnosu. Če tega nimamo možnost v bistvu se naučiti ali pa vzpostaviti v svojih domačih odnosih, potem delujemo iz strahu, recimo, da ven, in ostajamo zvesti ali pa lojalni našim staršem in ne poskrbimo za to, da se od njih dosti distanciramo, da lahko na neki točki vzpostavimo svoje življenje. Zdaj, koliko globoko ali pa močno je to znotraj različnih družin, je zdaj težko soditi, ampak zdi se mi, da je čedalje več res teh samskih, ki ne zmorejo vzpostaviti nekega odnosa ali pa ki si ga sploh ne želijo. Da se že od začetka, imajo toliko slabih izkušenj ali toliko nekih not prepričanj, da kljub želji niti nikoli ne poskusijo, ne grejo, na zmenek, se ne odločijo za, spletne aplikacije ali neko spoznavanje ali karkoli v tej smeri narediti. Kar je zelo škoda, jaz ne vem, kam bo to peljalo, če ne bo to samsko življenje prevladovalo, če bo to še zmeraj v porastu. Vprašanje. Ja, pelje v pogubo, ali kaj? Ja, v bistvu moje izgubo, razočaranost nad prihodnostjo. Mislim, da najbolj to kaže, ker pač otroka, ki nastane iz partnerske zveze, ki pa v samskosti ga ne more biti, otrok v bistvu predstavlja upanje za boljšo prihodnost. Saj naj bi ga. Otroci so naša prihodnost ali pa največje bogatstvo, da se pa potem do njih pogosto vedemo pa drugače, kot naj bi te slogani govorili. Kako pa vidiš povezavo med nezmožnostjo starša, da bo zapuščen strani otroka in samskostjo otroka, odraslega otroka potem? V svojem delu, recimo. Ja, mislim, to je res velik izziv, ker tudi če dobim te mlade samske ali pa tudi če so že v nekem, soodvisnem odnosu, in jih probam spodbuditi k temu, da imajo pravico doživljati svoje življenje, živeti svoje življenje, se postaviti zase, imeti neke svoje ambicije, je toliko močna ta lojalnost, da je treba včasih kar precej urno, da so zmožni sprejeti, da oni niso slabi, zaradi tega, če bojo starše pustili kdaj na cedilu. Sploh to ni na cedilu, ampak toliko je noter zasidrana ta dolžnost do staršev, to spoštovanje, da moraš biti ob njih, da jih moraš, kako biti hvaležen za vse, kar so ti dali v življenju. Da že sam to, da zdaj kot mladi odrasli recimo razmišljaš o svojem življenju ali pa o nekih svojih željah, se že počutiš krivega in na pol v grehu, ker želiš nekaj drugačnega. To je ta sila, privlačna sila starša do odraslega otroka večja od njegove naravne potrebe, da gre po svoje. Ja, in zelo veliko je tega tudi notranjega boja, do tega, da saj mama je odrasla, saj mama je živela recimo že na 20 let prej, preden si ti sploh prišel na svet. Se pravi, ona ima 20 let prednosti v smislu, kako preživeti, kaj narediti, kam se obrniti. Ampak ta logika včasih sploh nam ni jasna, dokler si prav ne narišemo, to je prejšnja generacija, to je pa naslednja generacija. In tle vmes je vsaj 20 let razlike. Ja. Na to gledam kot
tako ko imamo recimo med levo pa desno možgansko polovico, imamo ta mostiček, ne, corpus callosum in novejše raziskave v bistvu kažejo, da je samo 2% živčnih nevronov v tem mostičku namenjenih povezovanju leve pa desne polovice, 98% pa ločevanju. Ne. Pa gledam, da tudi otrok bi se mogel, ko odraste, v bistvu 98% ločiti od staršev, pa 2% ostati, to zdaj karikiram, ne, povezan z njimi. In zdaj, če pa, to smo se tudi, ko smo se s Petrom Topičem in Janezom Logarjem smo se tudi pogovarjali o tem, o čustvenem incestu, se pa to v bistvu obrne skoraj, ne. In je starš preveč povezan z odraslim otrokom in pa odrasel otrok ne more biti druga kot v bistvu je samski, čeprav je pa realno gledano v zvezi z staršem, ne. Ker je pa jasno mim, ne. In ta nezmožnost ločevanja, ne, se mi zdi, da je predvsem na starših, ki ne spoznajo, da so pretirano navezani na otroka oziroma da zaradi senzorno-motorne amnezije ne začutijo, da je otrok v bistvu star že 25 let, ne pa, da je še zmeraj v njenem ali pa v njegovem telesu očeta ali pa mame še zmeraj 5 ali pa 12. Ne. Mislim, eno je, da ne zazna, drugo pa tudi je, kaj je njena alternativa. Ne? Če ona zdaj še tega otroka spusti, kaj njej ostane. Pa je ona samska. Ne. In pol se pa njej, se ji ne da, ne moram reči ne da, ampak upira se ji, ja, hvala, se s tem soočati, ne, pa je pa treba spremembo narediti, pa je pa treba spet se soočati s svojim pogrešanjem, svojo osamljenostjo, pa se ni lažje pol kar še tako naprej živeti, ne. To je eno globoko zanikanje, ne, sej. Pa spet jaz bi rekla vse to iz pomanjkanja enih kvalitetnih odnosov že tudi iz njihovega otroštva, iz našega otroštva. Če bi imeli te odnose v smislu, da se nekdo odziva na naše potrebe, ne, da se že otrok rodi v družino, ko se mora on odzivati in prilagajati na družino in na potrebe v tej družini, a ne. Pa se že v bistvu že zelo zgodaj obrnejo te vloge. Zdaj, ne vem, si preveč glasen, zdaj, ne vem, ne moreš zdaj jokati, ko smo tle, ko moramo fajn zgledati. Ne vem še koliko enih takih primerov, ko mora očitno otrok skrbeti za njihove potrebe, a ne. Čeprav otrok se rodi na ta svet nemočen in rabi eno oporo in odvisen, ja. In bi v bistvu mogli biti ti starši že toliko stabilni, da so oni zmožni zagotavljati ali pa izpolnjevati potrebe otroka. Pa bi pa ta otrok lahko na neki točki sam bil samostojen in bil zmožen tudi naprej dajati v svet več na drugačen način. Ja, recimo velikokrat slišim, ko rečejo, da pač nima časa 5 minut gledati, kako se otrok obuva, ne. Ja. Ker je treba iti tam, pa tam, pa tam, pa tam, ne. In pol, ker po moje pa ena od glavnih razlik med otrokom pa odraslim odnos do časa. Otrok sploh majhen čas dojema čist skoraj popolnoma drugače kot odrasel, ne. Kar je logično, ne. In zdaj, če starš ne more si vzeti čas za otroka, ne, tako, da bo otroku dal čas, ga pol sili, da pospeši svoj čas, ne. Pol v bistvu se mora hitro obut, hitro obleči, ali pa če se ne zna, ali pa noče hitro obut, pa hitro obleči, ga pač mi obujemo, pa oblečemo in mu kažemo, lej, to se tako dela. Čim hitreje to narediti, ne. Pa seveda pride pa do tega, da je otrok zaradi tega pod stresom, pa napet. Pa se zjutraj skregajo, preden grejo v vrtec, pa v resnici si nobenega časa sploh ne prihranimo na ta način, ne. Veliko več časa bi si prihranili, če bi si vzeli, ne vem, 5x po 5 minut, ne, ja, pa bi dolgoročno to otrok dejansko usvojil, se naučil, bi znal sam in bi bil vas vesel, da je lahko samostojen in da reče, mami, danes pa ne rabiš, ti bom pa jaz pokazal, kako se zaveže ta čevelj, in bi ga tudi naučili samostojnosti za življenje, a ne. Tako se pa nam zdi, da bomo zdaj nekaj prihranili tam 5 minut in bomo hitrejši v vrtcu, ampak se teh 5 minut pol razleče na vsak dan, ne vem kakšno dolgo obdobje. Ne? Ja, in pol čez 15-20 let pride pa do tega, da ne moramo
ob primernem času prekinjati pa zmanjševati kvaliteto ali pa jakost starševske zveze z odraslim otrokom. Ne. Najprej se nam mudi, pol pa nočemo, ne, in pol pride do tega. Ne. Kako pa, ko delaš z samskimi ali pa z ljudmi, ki so dlje časa bili samski, kako oni razumejo, zakaj je danes toliko samskih ljudi? Ne vem, če imajo kaj vpogleda v to noter. Mislim, da se tudi zelo čuti pri večini, no, ta neka tendenca ali pa neka iluzija, da bo odnos vse rešil. In pol tudi, če že zaključi z nekim odnosom, bi zdaj takoj šel v drugega. Pa prevelika pričakovanja. Itak, pa tudi ni niti... Nerealna, ne. Niti ne želuješ tega, kar je bilo, niti ne sprocesiraš, da si se od nekoga zdaj poslovil, kakršenkoli je že bil, ampak to, da si se poslovil od nekoga in od odnosa in da je to spremenil, si naenkrat začel drugače živeti. To so sploh ločitve, ki so recimo po 20 letih odnosa. To bi zdaj, takoj bi to, zdaj, da bi bilo konc, je to že rešeno, smo že imeli 3 terapije, a je lahko zdaj že boljša, ne. In jim je včasih prav težko dopovedati, da tudi to samsko obdobje te na en način spremeni in te pripravi na to, da greš lahko naprej v drugačen odnos. Ker če samo hitimo in samo zamenjamo ploščo, ne, iz tega odnosa, ta odnos zdaj ni šel dobro stran, dajmo drug odnos sem in smo zamenjali pravljico in zdaj živimo srečno naprej. Ne. To ne gre. Slej ko prej se v tem odnosu spet začneš zavedati vseh tistih stvari, ki so problematične, zaradi česar že ta prvi odnos ni šel. A ne. Saj odnos je bolj slepilo, no. Lahko je slepilo, lahko je pa eno res ogledalo v smislu, da začnemo v odnosu prepoznavati, kaj nam ne gre, kje se zataknemo, kaj so naši konstantni konflikti, zakaj spoznavamo take in take osebe. Če to uporabimo ne kot krivda za drugega ali pa ne kot neka ne vem, njegova odgovornost ali pa seznam stvari, ki jih mora zdaj spremeniti, zato da bom jaz bolj srečno živela, ampak si vzamemo te stvari kot nekaj, kar lahko jaz pri sebi naredim, zato da bom živela drugače, imamo dejansko možnost živeti bolj srečno. Ne. Če pa sam pričakujemo in to težo prenašamo na drugega, smo pa ujeti v to zanko not, a ne. A boš ti mama ali pa partner se že toliko spremenila, da me bo še enkrat spustila, da živim srečno. Prav, ne znamo več popravljati. Ampak menjamo za novo, ne. Ja. To mi je glih, mislim, da 1 teden ali 2 nazaj ena od učiteljic v domači nalogi je lepo napisala to, da pač se danes stvari več ne popravljajo ali pa zelo redko. Ampak v bistvu dokler dela, ko neha delati, če se tudi sam spomnim, ko se nam je pokvaril pomivalni stroj, je bilo rečeno, da pač se ga ne splača popravljati, ker je, ne vem, tista elektronika, ki je samo en delček stroja, stane toliko kot cel stroj, ne, in pač tega dajte na odpad, pa novega kupite, ne. Pa tudi ta stiska je prehuda, ne, zdaj biti en teden brez pomivalnega stroja, pomeni, moraš en teden na roke prati, ne, da pride iz servisa, če pa greš, mislim, če pa to zastran, pa kupaš novega, ja, ga imaš pa danes. In tudi v odnosih je tako, da je ta stiska biti sam in se naenkrat zavedati te svoje osamljenosti, žalosti, zavrženosti, sramu, ne vem še katerih težkih občutkov. Sploh, če nimamo iz otroštva ven takih odnosov, da bi nas pripravili na soočanje z vsemi temi težkimi čutenji, pa smo naenkrat tle spet sred puščave za eno goro enih težkih občutkov, ki ne vemo, kaj naj sploh z njimi. Sam vemo, da je težko in je nevzdržno in bi od tega radi pobegnili. In pa je najlažje pobegniti spet v en odnos, kjer je ena maska, slepilo, se je fajn, se razumeva. Ali pa odvisnost od nečesa. Seveda, ja. Ja, ker tudi kadarkoli preberem kako intervju s kakim zakonskim parom, ki praznuje, ne vem, 60 ali pa 70 obletnico, na vprašanje, ne, da sta toliko dolgo skupaj ostala, ne, vedno tisto, da pač se moraš naučiti popravljati odnos, ne, ker drugače ne more prenesti toliko časa, ne. Pa odpuščati majhne stvari. Ja, to pa sploh ne. Kako pa vidiš vpliv enostarševske družine na otroka in potem na to, kako ta otrok, ko odraste,
lažje ali težje, ali nima nobenega vpliva. To ali je z enostarševske ali z dvostarševske družine. Kako to vpliva na njegovo sposobnost ali ustvariti ali obdržati partnersko zvezo. A jaz mislim, da je precej odvisno tudi od spola. Bi rekla, da je fantom to še malenkost težje kot deklicam. Ostati z mamo, no. Zdaj sem šla kar na ta stereotip, ker še zmeraj večinoma so mame samohranilke, a ne. Ampak se opravičujem, ker je tudi veliko očetov zdaj, no, tako da ni vedno več je očetov. Zmeraj pa več, verjetno imam, ne. Ampak je odvisno tudi ne samo kakšen odnos, ampak tudi kaj je spol otroka, ker deklice vseeno smo bolj čustvene in lažje razumemo ta svet in se tudi mame načeloma več povezujejo s svojim hčerkam tudi na preko čustvenega sveta. Medtem ko če fant posluša mamo, kaj vse ona doživlja in kaj se z njo dogaja in jo on v tem spremlja, Pa manjka oče. Ja, je to za njega, jaz ne vem, ko bi imel nek oblak teže, to se še zdaj na terapijah vidi, ko pridejo odrasli k meni, ko začne ženska nekaj govoriti, tako kot da je v, ne vem, japonščini, a ne, čist za njih nerazumljivo, oni grejo v disociacijo in v bistvu probajo tam samo preživeti, a ne. Da mine, ja. In jim je dejansko težko, ker se, ne vem, zdaj kot odrasli gledam, a ne, želijo povezati svojo partnerko in si želijo tam biti, pa jih en del jih čisto odnese. Enostavno se jim zdi preveč, jih presega, nimajo neki noter, da bi znali to povezati, kaj zdaj ta ženska tle doživlja. Oni samo to, kar neko nevihto vidijo in jih to toliko prestraši, da čist ali zmrznejo, no, ali disocirajo. To je mogoče ena bistvena razlika, no. Druga pa je ta, da če mama nima nekega partnerja, zdaj se ne rabijo skupaj živeti, ampak če si mama dovoli po odnosu, po ločitvi vzpostaviti zase nek odnos, ki njo osrečuje, pa njej veliko daje in lahko zaradi tega ona tudi pride domov v odnos s svojimi otroci bolj izpolnjena, srečna, z nekim časom za njih. Jaz mislim, da bo to otroci lahko čisto v redu prenesli, tudi če je enostarševska družina, v smislu, da se jim ne bo poznalo za partnerski odnos. Ali pa manj, no. Če pa je ta mama osamljena, pa nesrečna, pa še jezna na bivšega, ker jo je po možnosti zapustil, prevaral, bojo pa to otroci verjetno vedeli, tudi če jim ne bo direktno to dala vedeti in bo svojim načinom ali pa z načinom, ki bo kakšen, dostikrat slišim to, nikoli več nobenega moškega. Ne, v to hišo ne bo prestopil noben moški več, ne. To je taka jeza, ne rabiš govoriti, da si jezen na bivšega moža ali pa na očeta otrok, ampak se vsakič, ko to izraziš v smislu, ne, danes ne bom nikoli več nobenega spustila v svojo hišo, daš vedeti, koliko je še v tebi not te jeze do moškega spola in seveda bojo otroci to vseb nosili. Ja, bojo imeli bolj odpor, ne. Pa se recimo poveča verjetno za istospolno zvezo pa otroka, ne. Če razvije tak sovraštvo ali pa dobi tako sovraštvo recimo do nasprotnega spola, si pa zakaj bi sploh Tlele fantje grejo v... Zdaj, če kot fant moraš zdržati ob mami, a ne, ki ima tam, ne vem, neka čustvena stanja, ki so zate pretežka, mislim, za fanta, on to nekako zameri očetu, da ga je v tem opustil in da mu ni pokazal ene strategije, kako se s tem soočati. Kako od teh čustvenih impulzih se tle ženske res niso krive. Jaz vem, mislim krive. Jaz vem, da je po ločitvi težko se z vsem tem soočati, kar prije. Sploh, če si mama samohranilka in moraš naenkrat se ukvarjati s skrbništvom in z otroci in z ne vem s čim, s katerimi vsemi spremembami, ja. Jim je dejansko težko in so upravičene do tega, da jamrajo. Samo ne ob svojih otrocih. In tak moški bo tudi kot odrasel, ko bo ženska začela jamrati, ali se umaknil, ali pa jo bo konstantno idealiziral in se trudil, da bi jo dosegel, da bi bil zadosti dober, čeprav vse noter čuti to manj vrednost, a ne, ta občutek, da ob mami ni dobil tistega priznanja, ki ga je iskal. Ja, se na koncu tudi v njem, v sinu je pol
moškega, ki ga mama pol sovraži. Ne? Ja. Seveda, pol tudi preneseš to da sovraž tudi mene, ne? Ker je v meni oče. Pa jaz sem, pa še lahko reče velikrat, jaz si čist tako on, ne? Ali pa si mu podoben. Pa sploh se poistovetiš, da če sovraž očeta, jaz sem pa očetu podoben, torej sovraž mene, čeprav recimo direkt ne reče. Ne? Res je. Je pa tako normalno imeti to željo, da te mama pohvali, da te opazi, da si nekaj vreden. Ne? In če sam zaradi tega, ker si moški in ker ima mama slabe izkušnje z moškimi, nisi vreden tega priznanja, je to res ena taka globoka bolečina. In jo pol iščeš celo življenje, ali ženske preziraš, ali pa ženske idealiziraš, pa jih čakaš, da boš še enkrat en ali pa drug ekstrem. Ja. V obeh primerih je pa to neka bolečina, ki jo lahko čez odnos prepoznaš, da moraš ti to hrepenenje začutiti, si dati eno priznanje, takrat je bilo hudo, in spustiti, da pa lahko tudi vzpostaviš en odnos iz eno, kaj ne rečem, žensko, ki je tudi čustvena, ki se zna izražati, ki je inteligentna, ki si jo vreden. Ja, seveda, plus tega s tako žensko boš pa lahko vzpostavil še v bistvu bolj kvaliteten odnos, ki ga je imela mama s tvojim očetom. Ne? Pa se znajdeš na neznanem področju. Ne? In če čustvena zrelost ni dosti visoka, ne? Pa tak močno čustvo te izgubiš racionalni nadzor nad čustvom in pa lahko to čustvo narobe uporabiš. Ne? Ali pa ne predvidiš posledic v prihodnosti, če boš določeno čustvo izrazil na tak način ali pa v taki jakosti. Misliš na nefunkcionalen način ali pa da še to prizadaneš nekoga, ki je? Ja. Lahko srečaš tako osebo in ti pa ona tudi, ali pa ti si želiš boljši odnos, ko ga je imela tvoja mama ali pa oče v partnersku, ker je tudi seveda logično, ker pač se učimo iz napak staršev. Ne? Problem je, ko pa od njih podedujemo podzavestne vzorce, ki so pa taki, ki so jih oni imeli, ne? Pa poskušamo napake odpravljati ob enakih podzavestnih vzorcih. Ne? Podzavest pa dominantno vpliva na naše življenje, čeprav mi pa občutek, da je bolj zavest. Ne? Pa tudi, kadar je zavestno, mi rečejo, kar se mi zdi tako kruto, ne, klienti mi rečejo, zdaj vem, kaj je nefunkcionalno, pa kako to izgleda, ker je nezdravo, ampak nimam pa pojma, kako vzpostaviti zdaj en odnos, ki je zdrav. Ni podlage, ne? Ja. Oziroma podlaga ni zdrava. In pa seveda poskušaš od nje iti stran, realno gledano je pa spet kaj. Vse, kar se nam v zavesti dogaja, temelji na podzavestnih dogodkih, seveda tiska se pod zavestjo. Vse dogaja in v telesu in v živčnem sistemu, pa seveda logično vpliva tudi na to, kako naša zavest deluje, in jo ne moramo ločiti. Reči, to, kar mi razmišljamo, nima veze s tem, kar se dogaja pod tem, ne, ker zavest je v bistvu na vrh. Vse, kar se dogaja pod njo, vpliva na tisto, kar je nad tem. Ne. In je ta pol... Sam je tudi zavestno fajn vedeti, imeti neko smer, kam si sploh želiš iti. Če vsaj zavestno veš, pol že na poti prepoznavaš, kje imaš blokade, ovire, kje se ustaviš, kje te strah premaga. Že prije podzavesti tako do izraza, ampak se mi zdi hudo to, da tudi zavestno je eno umanjkanje, kakšna je sploh bi mogla biti ta slika enega kvalitetnega partnerstva, ne? Kako ne bi sploh izgledal en kvaliteten odnos. Ja, sploh ne more biti univerzalno enak, ne? Ampak je vsak malo drugačen. Ne? Kako pa definiraš ljubezen pa ljubiti? Jaz mislim, da ne vem, če je prav definicija, ampak da to je odnos... Kako ti to osebno ali pa strokovno vidiš to? Kaj si misliš, ko ti klient reče, da ne zna ljubiti? To noben ne reče. Ne. Pa da mu manjka. Vsem se zdi, da znajo. Ne vem, to je res zanimivo, ker vsem se zdi, da znajo ljubiti, tudi če je ta ljubezen bolj soodvisniška, kot pa res neka zdrava ljubezen. Ampak vsem se mi zdi, da ljubezen je eno tako gonilo sprememb ali pa nekega povezovanja, ker že mama, recimo, ki ljubi svojega otroka, se bo na njega odzvala.
ko bo nekaj želel, ne greš razmišljati o tem, kaj zdaj ti rabiš, ampak te ta ljubezen do drugega, do otroka preseže, te motivira, da greš iz svoje cone udobja in greš narediti nekaj za drugega. In podobno je tudi v partnerstvu, ne? Ko imamo nekoga radi, nas to motivira, da naredimo korak naprej, da naredimo spremembo. Da se začnemo spraševati o tem, zakaj, ne vem, je naš partner vsakič razočaran, slabe volje, ko mu nekaj omenimo, ne vem, ko pride do konfliktov. Tako da ljubezen, mislim, da je ena taka, mislim, da ni brezpogojna, no? Je pa eno čustvo motivacije, eno čustvo, ki nas spreminja, ki nas motivira za to, da naredimo v življenju nekaj več. In da je zelo škoda, če se zapremo pred občutkom ljubezni, če smo bili tokrat ranjeni, da imamo strah pred ljubeznijo. Posledico, ko ljubezni ni več. Ja, prav sem hotela to dokončati, da v resnici ta strah ni pred ljubeznijo, ampak tako zvežemo noter, da se bojimo ljubezni, čeprav ne, bojimo se teh slabih izkušenj, ki smo jih doživeli v odnosu, ne ljubezni same, ne, ampak not pa zablokiramo v bistvu oboje, ne. Povežemo te slabe izkušnje z ljubeznijo. Prej, ko si rekla, da pač ljubezen ni brezpogojna, ne? Kje pa jemlješ, kakšni so pa pogoji ali pa omejitve? Kaj je recimo pokaže, da ljubezen ni ljubezen? Ali pa da je ljubezni konec? Ja, to, kakor je... Kje so meje? Ja. Kje so meje, itak, da nasilje, ne? Ampak mislim, da bolj se to odraža v tem občutku, koliko smo zmožni ljubiti najprej sebe. Saj to je tako, ko si iz nekih soodvisnih odnosov ven, pa slišiš ta stavek, da moraš imeti najprej sebe rad. Ja, super slišati. Ja, je to nekaj najbolj trapastega, se ti zdi neumnega, ne? Kako zdaj boš ti, če nimaš izkušnje, da bi v odnosih doživel, da te ima nekdo rad, zdaj pa ti enega dne doživi razsvetljenje in imej samega sebe rad, zato da boš lahko imel odnose z drugimi, ki bojo kvalitetni pa neki vredni, a ne. Ampak, ko narediš eno pot osebne rasti, vidiš, da dokler res ne razvijaš enega odnosa do sebe, do svojega telesa, dokler ne znaš imeti sebe rad, ne v smislu, da se zdaj, ne vem, sam sebe objemaš in se cele dneve ljubiš in gledaš v ogledalu, kako si super, ampak v smislu neke senzitivnosti do sebe. Da razvijaš en nežen dotik do sebe, da se ne počešeš, ne vem, grobo in se zraven potrgaš, ampak da imaš... prav odnos do sebe, no. Pol veliko lažje to je ljubeč, ja, saj v temu je ljubeč odnos ali pa ljubezen, da do sebe, da se ustaviš v tistih razmerah ali pa v tistih situacijah, ki so zate slabe in si rečeš, ne, pretežko je sicer tlele iti stran, ampak ker se imam rada ali pa ker si zase želim nekaj več, se bom tle umaknila. In to so vsakodnevni izrazi ljubezni. In ko enkrat znamo to do sebe narediti, zase, veliko lažje vzpostavimo tudi ljubeč odnos do drugega. Ljubezen ni kar večina misli to nek soodvisen odnos, ki se zlijeta partnerja in zdaj morava skupaj gledati na svet in oba dva isto misliti in biti isto vesela in kaj so še ko pride prav do zlitosti, a ne, midva sva skupaj eno in... Pa že odvisnost. Tam je že, ja... Ampak veliko ljudi to imenuje ljubezen, a ne, jaz imam tebe toliko rad, da bi dal zate, ne vem kaj, svoje življenje, a ne, mislim, to je v bistvu grozen. Ampak nekdo, ki pride iz ene družine, kjer je bilo pomanjkanje ljubezni, mu je to slišati nekaj neverjetnega. Nekdo me ima celo toliko rad. Ideal, po katerem hrepeni celo otroštvo. Ja, seveda. In ne prepoznaš, da je v bistvu to iluzija, da oba dva živita neko pravljico, ki bi jo rada verjela, ki jo res si jo želita verjeti, ampak ni resnična. Ne prenese stika z resničnostjo. Ne. In tudi recimo imam pare na terapiji, to je toliko zanimivo, ko mi prideta povedati, midva se imava drugače super, se res super razumeva in se ujameva na ne vem katerih vseh življenjskih področjih. Sam imava tale problem, a ne. In te problemi so različni, od zasvojenosti do varanja, do ne vem, kjer vse problematike, ampak pa rečeš, vajen odnos ni super, ne. Mislim, vidva imata en velik izziv, saj verjamem, da so področja, kjer se ujameta, kjer en drugega razumeta, začuta, super, ampak imata tle en velik problem in to ne more biti super.
Ampak kar želimo si ohraniti, ne, sploh če si iz nekega takega pomankanja, si želiš ohraniti eno iluzijo, da pa je super. Kako pa definiraš v takem paru, kaj je dober partnerski odnos ali pa pravilen partnerski odnos, normalen, ne vem, kako besedo bi uporabil, da bi... Ja, probam... Ali pa ideal partnerskega odnosa, kak, ne tisti, čemer ne bi težili. Ja, tle jaz se probam izogibati nekih definicij na terapijah, ker tudi dopuščam možnost, da vsak par ima neko individualno pot in da na svoj način doživljata in partnerstvo in odnos in življenje. Se mi pa zdi nek idealno, če grem iz sebe izhajati, to, da sta oba dva pripravljena se soočati z vsebinami, ki pridejo na plano. In da sta jih pripravljena reševati. Pogovor, dogovor pa izvedba. Ja. Se pravi, ne, da je konstantna ne vem, krivda, obtoževanje, kaj je neki pove v smislu, ne vem, mene to in to moti, da drug reče, ja, sej mene je pa tudi, sej ti si tudi enkrat to naredila, ne, ker tle sta v bistvu partnerja osredotočena na to, kdo je bolj kriv, na eno tekmovalnost, ne pa zares na rast, pa na prihodnost. Na to, kaj lahko zdaj s tem, kar tebe moti, ali pa mene, narediva, da bova oba dva šla lažje naprej. Kaj pa najbolj ustavlja, da to dosežejo? Ustavlja, v smislu? Ali pa uvira, da nimajo takega, čeprav si recimo želijo večina ljudi, ali pa po moje vsak si želi imeti dober partnerski odnos, ne. Ima jih pa relativno malo. Pred dnevi sem bral eno objavo, en srbski, mislim, da je psiholog, povedal, da so proučevali 11,000 družin, ne, z vprašalniki pa pogovori in da v bistvu, da je v teh 11,000 družin so definirali, da so 3 srečne. No, Teh ostali pa ne. Pač bilo je vprašanje, zakaj je v Srbiji, mislim, da lani prišli do tega, da je bilo prvič več ločitev kot porok, ne. Pa je pač govoril o teh, kaj se vse dogaja, pa zakaj je tako. Ne. In tukaj, ko si pa skozi imaš neko predstavo, ko bom odrasel, bom pa najdel nekoga, ki ga ljubim, pa bom jaz ljubil, pa bo on mene in bomo imela pa dober partnerski odnos. Ne. Prav to je ovira, ker si predstavljamo, ne, ker mi imamo pol predstavo, kakšen ta človek mora biti in iz tega izhajamo, da jaz imam nezapolnjene potrebe in da bom jaz srečna, rabim te in te potrebe zapolnjene, da me nekdo sliši, da me vidi, da sem mu pomembna in jaz to preslikam zdaj na tega moškega ali pa na to žensko in jaz tudi njega pričakujem. Vse, če me imaš rad, mi boš zdaj ti to avtomatsko vse to dal, a ne. In pol pridemo v življenju... Ali pa me nimaš rad, če mi ne daš. Ja. In pa se pa itak pokažejo situacije, ko pride do konfliktov, a ne, in vidim, da jaz lahko še toliko si to želim in tle vztrajam, a ne, mi ti tega, če mi ne moreš dati ali pa ne želiš ali pa ne čutiš, ne boš dal. Ali iščeš naprej. Ja, ali pa konstantno si nezadovoljen, ne, in konstantno pritiskaš na to isto točko in pol, ja, če boš pa še enkrat, ne, pa grem in to rata 10 let pol, ker ne greš, ampak si konstantno nezadovoljen in čakaš, da bo partner ti to dal. In pa se partner počuti krivga, ne, in če dalje itak manj vrednega, ker ti očitno ne more dati to, kar bi si ti želel in je če dalje manj možnosti, da ti bo to dejansko kdaj dal. In pa sta vedno bolj nemočna, en in drug, Oba, ne. ja. Pa se razvije sovraštvo, pa otrok v bistvu to sovraštvo začuti, poskuša vleteti noter, pa jih povezati, ne. Pa se pa... Čeprav to v resnici ni sovraštvo do partnerja, ampak do staršev, ne, ker vse te potrebe bi mogli tam zapolniti. Ja. Če pa je že tam to, kar so prej govorila, obrnjena slika, ne, da moramo mi kot otroci zapolnjevati potrebe staršev, pol pridemo pa, jaz rada rečem, k Asterix pa Obelix, ne, ka sta bila, eden je padel v sod in je imel zmeri veliko moči, drug je mogel pa pred vsakim vojskovanjem malo popiti tistega, ne, napoja
In podobno je z nami, če bi v otroštvu padli v ta sod teh potreb, te ljubezni in zadovoljenih potreb, to bilo normalno. Bi mi čisto v redu živela, čisto v redu. Ja, bi nekako črpali iz teh svojih zalog notranjih, ki jih imamo, in bi na svet in na odnose gledali predvsem manj s neko frustracijo, z neko stisko, ne bi bili konstantno neki ogroženi v konfliktu konstantno. Če pa nimamo tega, pol pa je vse lahko ogrožujoče. Aha, vidim, da me nimaš rad, že spet nisi pospravil, kar sem ti rekla, koliko je meni to pomembno. Nekaj imaš proti meni. Ja, pa se pa stopnjuje, seveda, ja. Ja, ker je težava glih zaradi tega, ker imaš svoje te podzavestne pogojne odzive, pobereš po starših. Zdaj, torej imaš v svoji podzavesti nek vzor, pa nek načrt, nek vzorc, kakšen ne bi bil partnerski odnos, ki si ga dobil od njih dveh. Po drugi strani si pa na zavestni ravni, če odnos staršev ni bil dober, pa razviješ, da ti nočeš tak odnos imeti, rad bi imel pa drugačnega. In pa pride do razlike med tem, kaj imaš v zavesti, kaj hočeš, pa med tem, kaj tvoja podzavest dojema, da je normalno. Pa bistveno se mi zdi to, da imamo te sode prazne, nimamo noter teh napojev ali pa zdaj. Oziroma imamo druge, ki niso recimo vezane na ljubezen, ampak nemoč, razočaranost, strah. Te sodi so pa kar, vidim, pri večini ljudi polni. Prazni pa tisti, ki rabimo, pozornost, neko zaslombo, neko podporo, da se lahko razvijamo v neko avtentičnost. In to se mi zdi, so tako take naravne potrebe, da zmeraj hrepenimo po tem, da bojo te sodi v nekem pozitivnem smislu polni. In če niso, pol iščemo ljudi. Če ne ta partner, bo pa ta partner. Če ne ta partner, pa prijateljca. Tudi to se zgodi. Me fascinira, ampak v vsem času, kar delam terapije, sem imela celo 2 primera, da se zdaj le spomnim, da so prišli na terapijo, ker imajo težave s prijateljstvom. Prav s konkretno prijateljico, recimo. In se zapleteš tam v take iste, lahko globoke konflikte, ker prijateljstvo je tudi zelo intimen odnos. Ja, in se tudi lahko. Ja. In kaj največkrat vidiš, da ženske najbolj pogrešajo v partnerskem odnosu? Ali pa kaj pogrešajo, če se ne marajo, kaj jim najbolj otežuje življenje v partnerskem odnosu? To, da jo moški ne sliši, da si ne vzame časa, da lahko ona njemu pripoveduje stvari. In tudi to, da bi on njej pripovedoval. Čeprav to lažje prenese, teže se mi zdi, da prenese to, da ona nima možnosti njemu povedati, kaj vse je ona doživela, kaj je strah, kaj še kaj razmišlja. To pa tudi velikokrat, kar se tiče čistega telesnega nivoja, velikokrat slišim ženske, da bi rade imele sam recimo objem ali pa sam, da pol ure sta in zraven drugega, ne rabita se tudi ne pogovarjati, sam, da ni to nekaj, kar takoj vodi v spolnost, ampak a si lahko sam tukaj zame, toliko, da se ob te pomirim. In da ne rabim nič delati, da ne raba iti v spolnost, ampak prav, da se telesno umiri ob njemu, da lahko sam čuti, ok, tle je en varen objem, tle se lahko sprostim. To. Ja, pa pol tudi ugotavljate, zakaj tega ne dobijo od moškega, čeprav mu dajo jasno željo ali pa navodilo. Moški so načeloma, ni da nočejo poslušati, ampak so zelo usmerjeni k rešitvam. In začnejo, ko ženska pripoveduje, kaj vse ona doživlja, začnejo zelo hitro dajati rešitve nazaj, v smislu, pa dajmo tako, pa se ne rabaš toliko močno skrbeti, Ja, ona skrbi toliko močno, Saj že za njo je to naporno, da mora toliko močno skrbeti, ampak ona res pač po naravi skrbi toliko močno. In to, da moški reče, ker itak ne more razumeti, da ženska rab na tak način skrbeti in toliko močno in iti v take detajle, on bi pač dejansko bi želel zmanjšati te muke, bi rad, da se ona neha toliko matrati, da neha toliko skrbeti in zato da rešitev. In tle se res vidi včasih, da smo iz drugega planeta ali da drugače doživljamo te čustvene svetove. Da
moški bo res z ljubeznijo rekel, pa daj, ne vem, reč to, pa zaključ, pa smo rešila, ne. Ampak se ženska takrat počuti najbolj neslišano, neupoštevano, da si jo pustil samo, ker si jo dal na hladno, tole reč, tle imaš en stavek in je rešeno. Ne kompliciraj. Ja, ne kompliciri. Ja, sem to pri ženski ne gre skozi, ker je to kot sistem bolj kompleksno kot moški. Seveda je logično, da drugače funkcionira. Ženska to doživi kot, hitro si se mi rešil, ne rabiš me, ne boš me poslušal, ne zanima te, kaj imam zapovedati. Zdaj, en od razlogov, recimo, da to govorim na teh programih, še posebej za partnerski odnos, ko je, kakšne so dejansko strukturne razlike med moškim in žensko. Pa lažje moški razume žensko, pa ženska lažje razume moškega, da pač je on z Marsa, ona z Venere, zdaj sta pa oba tukaj na Zemlji in je treba pač tistih 40% nas, kjer smo različni, razumeti, da ta razlika je v bistvu nujna, če hočemo biti učinkoviti. Ker če ne se zlijemo en z drugim, pa dobiš pa neko nedefinirano tvorbo, ki je vprašanje, kako je učinkovita v reševanju problemov. Postane življenje težko, pa če je življenje težko, pa nisi učinkovit v lajšanju ali pa zmanjševanju zahtevnosti življenja, pa ne moreš se imeti rad, ker enostavno je pretežko in te toliko bremeni, da se ne moreš sprostiti. Ker kaj jaz tudi vidim je, recimo, da ženske večinoma niti nočijo, tako kot si rekla, komentarja moškega, ampak sam hočejo na glas povedati tisto, kar imajo v glavi, nekom, ki mu lahko zaupajo, da tega ne bo povedal naprej. In pa, ko to pove in posluša sebe, kaj govori, dela neke vrste destilat ali pa koncentrat ali pa preveri, naredi check-in, kva sploh misel. Ker kar sem opazil je, da ko se začne moški zavedati te razlike med hoče, da jo poslušam ali pa hoče moje mnenje o tem, kar pove, postane dosti lažje, zaradi tega, ker pa ženska reče, daj me poslušaj, ampak v bistvu ne posluša, noče, da jo posluša zato, da bo dal kaj on misli o tem, ker doskrat je to čisto abstraktno za moškega, da se mu tako ne sanja, ki je veliko, o čem govori, ampak ona v bistvu, ko na glas pove, je tako kot dnevnik pisala ali pa nek esej. Pa prebereš, kaj si, in pa kaj vidim, da tukaj ful pomaga, je, da se potem zmanjša pogostost premlevanja v ženski in se poveča pogostost razmišljanja. Pa je bolj učinkovita se pravi, se sprosti, ni anksiozna in je pa lažji živeti in pa je seveda tudi lažji z njo živeti. In lažje najde pol tudi način sama za svojo rešitev, za svoj odgovor. Moškim pa včasih svetujem, kadar vidim, da jim je to res prevelik izziv vedeti, kaj zdaj, da direktno vprašajo, rabiš, da te samo poslušam ali si želiš moje mnenje. Saj to pravico imate moški vprašati, preveriti. To je dolžnost bolj. In tudi ženska v bistvu ob tem vprašanju dobi eno samo vpogled, se res, kaj sploh hočem. Rabim, da si sam tle in da slišiš, ali pa res konkretno navodilo ali pa smer rešitev, ne vem. Ja, tudi ta pomanjkanje časa danes, ki je sploh pri ženskah še toliko večji, ima še toliko bolj negativne posledice kot pri moškem, je tudi v tem, da pol ženske veliko bolj pogosto premlevajo kot včasih. Pa če imaš, recimo, če si partnerski zvezi z žensko, ki kronično premleva stvari, pol je kot moški začneš dojemati kot zmedeno, neodločno, da se sem spreminja, enkrat bi to, drugič bi uno, in pol tako žensko enostavno in ne moreš zaupati več. Pa tudi, ko ti reče, pa ti da dobro idejo, dobro usmeritev, ki bi ti kot moškemu bistveno olajšala življenje, ali pa bi ona ti da cilj, ki ga ne bi ti zadev, ti ga pa pol ciljaš, in ko ga zadaneš, ponosno prineseš pokazati, da si
pač ko mačka miša, ne. Evo, to sem zdaj dosegel in pol je ona vesela in pol si ti vesel in pa sta oba zadovoljna, ne. In zdaj, če pa premleva, ker je v pomanjkanju časa, ne, potem pa ne dobiš dovolj jasnih navodil ali pa tudi, če ti jih da, jih zaradi prakse jih ne prepoznaš med tistimi celim kupom nejasnega, nekega splošnega razmišljanja, ne. In pa ne moreš zadeti cilja. In pa si ti nezadovoljen in pa je ona nezadovoljna in pa sta oba nezadovoljna, ne. A se mi zdi, da to premlevanje je tudi zato, ker si odrezan od stika s sabo, od tega, kar čutiš, ker je umanjkanje teh desnohemisferskih povezav, ne, da se lahko... Interocepcije, ja. Da te že kot mama, ne, da te začuti v tem, kaj doživljaš in te umiri. Žalostna si. In pol dobiš not, žalostna sem in dobiš neko umiritev. Če pa teh odnosov ni, če ti noben tega ne poimenuje, če te ne pomirijo, pol se pa zatečeš k edinemu, kar pač še ostane, ne, k razumu, k analizi, k teorijam, k, ne vem, poglabljanju znanja, zato da boš enkrat dovolj razumel, kaj se s tabo dogaja. Ampak v tem smislu rabimo odnose. Jaz tudi velikrat za terapijo vidim neizpodbitno prednost v tem, da je to odnos. Da lahko prebereš, in tudi včasih dobim klienta, ki prebere ne vem koliko knjig, pa reče, še zmeraj tole delam. In ko pride, ga prav začutim v tem njegovemu pomanjkanju, da nekdo sam tam z njem zdrži s tem, kar on čuti, kar on doživlja, zato da se lahko sam poveže s sabo, da lahko sam se umiri v tem, kar doživlja. In ti teorija šele takrat ti dejansko lahko koristi, prej sam teorija. In se prav to, delaš analizo, probaš povezovati, probaš iskati kombinacije, kaj zdaj narediti, da bo dosti dober, ampak itak ni, če ni tebe v tem, če se ne začutiš. Jaz tudi recimo gledam, da si kot nekdo, ki ga uči ali pa mu pomaga razumeti, zakaj ima kronične probleme, da deluješ kot tisto gledalo pri Sneguljčici, ki je pač povedal, vedno govori resnico. Razen, ko je pač čarovnica, ker ni bila zadovoljna z resnico, pa do gledala zahtevala, da laže. Ne. In tudi, ko ti prideš k nekom, zaradi tega, ker imaš kronične probleme, torej ne veš, zakaj jih imaš, ne. Tisto, kar si prepričan ali pa kam misliš ali pa kakšna mnenja imaš, pa lahko si prepričan, da je to res, rezultati ti pa kažejo, da očitno nekaj ni v redu, ne. Je pa terapevt ali pa učitelj, tisti, ki ti pove svoj pogled, ne, in pa lahko vidiš v tem, če mu to pomaga, da vidi drugače in da pa najde drugačno resnico od tiste, v katero je prepričan. Ne. Tle mislim, da imamo ženske malo prednost, zaradi tega, ker res lahko, mislim, se tudi moški znate začutiti, ampak poimenuješ, tako kot otroku poimenuješ, žalosten si in ga na ta način naučiš z njem čutiti, definirati, kaj to zdajle je, tako tudi kasneje s klientom, ki tega ni doživel, mu poveš, to zdajle je sram, žalost. In najprej rečejo ne, ali pa ni, pa a se vam zdi ali pa nekaj, ampak gremo pol čez telo, kje pa čute, kaj se dogaja zdajle v vas in na ta način poimenuješ in sami naredijo povezave, se res, sem res žalosten. Ampak rabijo prvič enega, ki mu zaupajo, en odnos, da si sploh dopustijo slišati, in da začnejo razmišljati o tem, je to mogoče res, je to res nekaj, kar jaz doživljam in da lahko pol sprejmemo, se vsi. Sem tudi jaz dobila svojo resnico na AEQ-ju. Ja, ker kaj recimo tudi pogosto je, da vidiš prav človeka, kako stoji, hodi ali pa sedi žalostno. Recimo, si ga žalost omenila, pa ga pogledaš v obraz, pa vidiš, da ima na obrazu žalost, pa pogledaš ga v oči, pa vidiš, da ima v očeh žalost, pa ga pa sprašuješ, daš mu pač taka in drugačna vprašanja in prav vidiš, da on ni žalosten in da nikoli ni žalosten in da niti ne ve, zakaj bi bil žalosten in da žalost se mu zdi čist mim in da to je nekaj, kar nekaj, se pravi, prav vidiš, da ima do tega čustva zelo tak močen odpor, a izraža ga s celim telesom. Ne. Pa vidiš, koliko je mogel žalostno stanje, v katerem je bil toliko let in ga je toliko ponotranjil, da je v bistvu ima v sebi žalost recimo skozi, in jo tudi na zunaj kaže, do nje pa razviti senzorno amnezijo, da je sploh ne zazna, kot da je nima.
Ker še mu je seveda, ker zdaj, če bi si jo pa priznal, pa bi mogel pa tudi določiti, zakaj je žalosten, pa kdo ga dela žalostnega, pa kaj bi mogel narediti, da bi nehal biti žalosten. Pa tudi, kaj zdaj s to žalostjo narediti? Meni na terapiji me dejansko, mi povejo, mene je strah, da če bom tle res, ker prije prvič recimo z nasmejanim obrazom, pa je vse super, pa malo vztrajamo v tem, kaj se res z njimi dogaja in priznajo, saj sem res žalosten ali pa žalostna, ampak me je strah, če se sesujem, če začnem jokati, kdaj se bo to sploh ustavilo, kaj ne pol s to žalostjo naredim. Pa to kar večno trajalo. Ali me bojo zapustili, ker sem žalostna ali ne, kdo mi bo stal ob strani, kdo bo žaloval z mano, ker zato rabiš pa spet čas, pa motiv. Pa odnose, če bi Moraš imeli... biti zrel, če hočeš biti z nekom, ki žaluje, ker drugače. Tudi, ja. Ja. Pa odnose, da nam spet nekdo, ker če imamo izkušnjo v odnosu, da je ta žalost, ki mi doživljamo, nekaj obvladljivega, da lahko je prav to, nekdo ob nas, da je to nekaj, kar se izjoka, pa se konča, pa lahko smo pa spet veseli, pa ni tazga odpora do žalosti, pa upaš jokati, pa upaš to pokazati. Če pa nimaš te izkušnje, če so se ljudje umikali od tvoje žalosti ali pa bolj od svoje, ampak si ti kot otrok doživel, da se od tvoje žalosti umikajo, pol pa ostane to noter kot nekaj, kar se zdi neobvladljivo, nekaj, kar se zdi groznega. Kada nosiš sabo ne vem kaj. Tam recimo, ko delam s takimi, vidiš, da pretirano gleda na vse skozi levo možgansko polovico in ima občutek relativnosti časa zelo popačen. Pa je v bistvu tako, kot da bi, recimo včeraj je bilo slabo vreme, je začel dež padati po enkrat na 4 popoldan. In zdaj, če bi gledal zelo kratkoročno svet, bi rekel, dež pada in zdaj bo dež skozi padel in nikoli ne bo nehal padati in pa boš bil žalosten ali pa depresiven ali pa kaj pa ne, se brez veze, nikoli več ne bo sonca. Zdaj, če pa gledaš na svet bolj dolgoročno, se pravi z desno možgansko polovico, pa veš, da bo po dežju vedno posije sonce in pa si pač tega, dež pada, pa danes zdaj ne bom šel narediti to, pa ne bom delal to, ali bom raje delal nekaj druga, kar je bolj primerno takem, ampak ko bo pa, da dobro, mi si zdaj lahko gledamo na vremensko napoved, pa vidiš, da bo recimo danes zjutraj pa sončno, in pa te tudi ta dež, recimo ta deževno vreme, veš, da ga bo konc. Ko veš, da bo enkrat žalosti konc in pa boš pa bil vesel, pa spet sonce. Če pa preveč gledaš na svet samo ozko pa plitko, pa se ti pa zdi, da bo ta žalost neskončna in je nikoli ne bo konc in pa seveda se je bojiš odpreti, ker kaj pa boš pol, Do te bo pa rešil ven iz tega dežja, ki skozi traja. Res je. Kako pa povezuješ ali pa razlagaš povezavo med čustvi pa resno partnersko zvezo ali pa dolgoročno partnersko zvezo. Koliko je razumevanje čustev ali pa poznavanje saj nekih osnovnih definicij čustev povezano s tem, kakšna je učinkovita, resna ali pa dolgoročna zveza. Pred parimi tedni smo imeli en projekt, zdaj razvijamo, pa sem naletel na zelo presenečen odziv, ko sem omenil, da obstaja več kot 20 različnih čustev. Bila oseba prepričana, da jih je največ 10, da je sploh že 10 čustev različnih, ne rabiš v življenju, da to čist preveč. Pa ko sem šel pa malo raziskovati, so pa po enih klasifikacijah, da obstaja 38,000 različnih čustev. Pa že reči, to je pa veliko. Zdaj vidim tudi nasplošno, da nerazumevanje čustev ali pa kaj čustvo je. Zdaj na enem programu so spoznavali, kaj pomeni naslada. Večina ljudi je bila prepričana, da naslada je nekaj slabega, da je nekaj negativnega, da je nekaj grdega. Čeprav pa, ko jim razložiš, kaj naj bi naslada bila, je v bistvu pa uživanje v nečem, kar si dosegel. Kar pomeni, da je pač pozitivno čustvo. In tukaj se mi zdi, da je to tudi velik problem, zakaj tudi partnerske zveze niso resne ali pa ne ostanejo dolg
dobre ali pa razpadejo? Ja, razpadejo. Jaz bi rekla, da se lahko celo do neke mere partnerja sta si kompatibilna in živita, vsaj ne vem, navzven ali pa na površini, neko kvalitetno partnersko vezo, ker se lahko o stvareh dogovorita in sta oba dva recimo, da zelo pač funkcionalna, zelo Pa bolj kot tak učinkovit poslovni partnerski odnos. ja, Menedžerski. Ja, saj pridejo tudi v takih odnosih ponavadi ali otroci prebudijo tam neke stiske, pol, ke te prisilijo k temu, da začneš poglabljati pa ugotavljati, a je ta odnos res tako super. Ali pa se ta odnos z leti začne toliko distancirati, da pol, ne vem, čez 10-20 let pride en dan, ko rečeš, sploh ne poznam več svojega partnerja, in se počutiš totalno nič več povezanega z njim. Zato, ker je mal pa pomal se ta distanca delala in od začetka jo še kot čisto menedžersko obvladuješ in to potem pa naenkrat preseneti, koliko je v resnici velika ta distanca med nama, da se ne poznava več, da imava naenkrat rada vsak druge stvari, čist drugačne poglede na svet, druge vrednote, in presenečeno ugotavljata, kako, kdaj se je to zgodilo. Tako da ja, čustva so v bistvu tisto, kar nas definirajo kot posameznike, v čemer smo si različni, in če uporabljamo, če sebe doživljamo s čustvi in se kot taki damo v odnos, imamo možnost narediti res neko intimo, ki je najina, ki je individualna, ki jo skupaj gradiva, ki je ranljiva in nama ta ranljivost dejansko pomaga ostajati tudi en drugemu zanimiva. To je bistveno, ker nikoli ne veš, kaj dobiš. O tem smo si, lahko se čez leta poznaš, človek deluje tako in tako. Ampak to, kaj bom jaz danes čutila, kako bom meni to povedati tebi, kako bom jaz to doživljala, ko bom s tabo to delila in kako se boš ti na to odzval, to je pa nekaj, kar ne moramo vnaprej splanirati, ker je pa nepredvidljivo, človeško. Ja, in to pa naju dela ekskluzivna. Kako bova to rešila in v tem nekaj doživela in to midva veva. In ko grem jutri nazaj ven med ljudi in med prijateljice in med ne vem koga vse, v poslovni svet, tam imam lahko spet take odnose površinske, ampak noter vse pa nosim to, midva sva se včeraj s partnerjem pogovarjala nekaj na drugačni ravni in sva se povezala na en globji način in ga nosim vse pa, ne. In si z njim povezana. Ja. In pa si lahko tudi z njim bolj intimna, ja. Vse to je, ali so čustva tista, ki nas povežejo z nekom, ali nas pa razvežejo od nekoga, ne? Ja, so tudi boleča, ja, čustva, pa kako jih pol rešujemo. Ampak ja, v tem smislu nas to dela nekaj edinstvenega, no. Kar ne moreš vnaprej predvideti. Tudi to, da te stvari si zapomnimo čez življenje, takrat me je nekaj bolelo in je bil ta in ta obmen. In me je takrat objel. Jaz sem se za terapijo največ stavkov naučila ne iz predavanj, ampak iz lastne terapije. Ker to, kar je meni terapevt rekel in je mene pobožal in je meni olajšal moj svet, jaz sem si te stavke zapomnila, jaz imam vgravirane noter, Ja. Jaz točno vem, ali pa tudi, če ne vem točnih besed, ampak vem, na kakšen način mi je nekaj reflektiral, kar je mene olajšal. In to je to, kar lahko dam pol naprej, kar je bilo edinstveno, kar je bilo ob meni začuteno, takrat strani terapevta, in to jaz lahko zdaj na ta način začutim naprej ob svojih klientih in dam to naprej. In je včasih, ali pa velikokrat to več vredno kot pa teorija. Ja, seveda, praksa. Seveda, mora teorija biti, da sploh veš, v katero prakso iti, ne. Ker je možnost je pa ogromno, ne. In zdaj, če se odločaš na podlagi metanja kocke, ne boš dolg, ne. Mislim, to je odnos, Zdaj, če ti kot terapevt veš, ne vem, katero vso teorijo in pa pride človek pred tabo in mu začneš govoriti, z vami je tole in morate iti v to smer, bo on rekel, kdo si ti, kaj pa ti tle. Če pa ti njega začutiš, pa ti tudi, če to teorijo ali pa to smer, kaj bi on mogel malo za par ur zamakneš, pa z njim delaš na temu, da ti res da se povežeta, da vzpostaviš neko varnost, da on res zaupanje, čuti, da ti njega čutiš. Ja, pa mu zaupaš, ne? Ja, pa bolj zaupaš. Ja. In bolj lažje narediš tudi neko spremembo v svojem življenju.
In isto je v partnerstvu. A ne. Zdaj, če sam probaš nekaj menedžirati, je to pač en poslovni odnos, ki sicer je lahko do neke mere funkcionalen, ampak če hočeš, da je ekskluziven, da ti res čez leta nekaj pomeni, da se res čutiš na nekoga navezan, so pa čustva bistvena. Ja, Ja, ker vidim tukaj en od teh pogostih problemov, sploh ko delaš s poslovneži, ne. Je glih to, da včasih, pa tudi zdaj še deloma, se je pričakovalo od menedžerja, recimo, da čustev ne uporablja, da deluje bolj hladno, robotsko ali pa računalniško, digitalno. Ne. In zdaj problem, kjer je dober v tem takem vedenju, ne, ga pol forsira. Ker je spet logično, tisto, čemer smo dobri, delamo rajši, tisto, čemer smo slabši, delamo pa manj radi, oziroma se nam upira. Ne. In pa zelo rabijo veliko časa, pa tudi prakse pa vaj, da znajo ločiti med poslovnim okoljem z manj čustvi in domačim, družinskim ali pa partnerskim odnosom, ki pa ne sme biti poslovno. Zdaj, če je, pa sta v bistvu skupaj sem dokler se ima splača. Ne. Sprav v dobrem. Tako v firmi. Pač to, kar je dobro, so vsi dobri. Ne. Pol, ko pa začneš škripati, pa se pa vidi, kjer je, pa kjer ni. Ne. In taki pol menedžerski, partnerski odnosi imajo to šibko točko, da dokler ima gre, pač se imata rada, ne, se privlačita, tako v podjetju, ko ima dobiček, se bolj privlačijo, kot pa tam, ko ima izgubo. Ne. In pa se pa seveda, ko pa pride otrok v tak odnos, ne, otrok pa ni rab nekaj let, da se prilagodi menedžerskem, starševskem odnosu, ki je seveda jih tudi danes ogromen. Ne. In zdaj otrok pa nekaj časa deluje kot nekdo, ki ne razume podjetne učinkovitosti, in potem v tak odnos začne vnašati nered pa nemir. Ne. In se pa partnerski, menedžerski odnosi začnejo razpadati, ker ne grejo ali pa nimajo zmožnosti iti v globlja čustva. Ja, otrok čustva zahteva. Ne? Otroka ne bo umiril, da ti rečeš, tih bod, zdajle imamo ne vem kaj sestank, ga pa umiri to, da ga primaš v naročje in da začutiš, da je njemu zdajle hudo in težko in ga s tem umiriš. Ne? S takim gibanjem, ki je prilagojeno na njegovo stisko. In če ga ne začutiš, če ne začutiš njegove stiske, pa je to umirjanje umetno. Je samo, da bo čim prej tih, ker res rabim iti naprej. A ne? In otrok tle ne spusti, ne? Tako da zato je najboljši učitelj pri teh parih. Dokler ga ne spremenimo, ne? Da je tako, kot nam paše. No, ja. Vse tisti pol. Jaz sem pred meseci gospo, ki je tudi bila podjetnica ali pa v vodstvenih strukturah, ne? In je razlagala, kako je bilo hudo, ko je mogla ljudem povedati, da so viški, pa jim dajati odpovedi zaradi manjšega povpraševanja po recimo delu. Ne? In zdaj, če taka ženska recimo začuti zaposlenega, koliko mu je hudo, pa koliko ga boli, pa koliko ga je strah, kaj bo zdaj, ko bo izgubil službo, ne bo mu mogla dati odpovedi. Ne? In pol bo kot vodstven delavec za podjetje neučinkovita ali pa nesprejemljiva, pa mora ratati trda. Pa ko prije pa domov, pa je otroku hudo, pa je otrok bolan, pa je žalosten, pa pač ima take ali drugačne težave, je zelo težko preklopiti. Zdaj sem čuteča mati, tam sem pa manj čuteča ali pa brezčutna šefica. Ne. In tukaj pa je spet ta problem, ne, stresa. Kako pa v bistvu vidiš pri klientih, kak stres vpliva na njihov partnerski odnos? Ali pa tudi na tvoj, kak so vplivali v preteklosti? Stres je tudi nekaj, kar je lahko pozitivno, pa nekaj, kar je pač lahko negativno. No. Jaz mislim, da vsak stres nas spravi spet k temu, da začnemo ugotavljati, nekaj ni v redu, nekaj, kar se lahko prilagodimo, odzovemo na to, in je ta stres lahko čisto pozitiven. Saj to, da si kot otrok ne znaš, ne moreš do igrače, te spravi v to, da se začneš plazati.
In je ta stres, ta frustracija, Motiv, da ni, ja. je motiv. Ja. Tako da stres je lahko zelo pozitiven, je pa res, da takrat, ko ga doživljamo, je občutek, kot da je negativen. A ne? Zdaj se moraš spremeniti, ne? Ja, Moraš se premakniti, nekaj moraš narediti drugače. Da pa pol vedno odpor sproži, ne? če pa je ta stres nekaj, kar je kar konsistenca v življenju, a ne, kar traja in se kar nič ni nobene razrešitve, pol pa to itak, da vpliva tudi že na telo, a ne, in da je že telo tle pol bolj zakrčeno in v nekih nezmožnosti predelovati to. In na dolgi rok se mora nekje poznati, odraziti ali na bolezni, ali na stanju, ali nekam gre pol ta stres. Nekaj zboli, ali odnos, ali ti, ali otrok, ali služba. Ne? Kako pa rešujejo to pa ljudje v povprečju? Gre na dopust, ali jaz mislim, da pri teh, ki so kronično v stresu, se morajo naučiti umirjati. In takrat, ker res pridejo do nekega stanja, da se zgodi neka prelomnica, da je nek višek tega, ne, in se pol neka posledica začne odražati, pridejo na terapijo. In velikokrat se tudi na terapiji to odraža v smislu, dajte čim prej rešiti, dajte mi nasvet, dajte, da jaz zdaj to čim prej rešim in da, ne vem, 3-krat bi prišel in da je zdaj to konca. čim hitrej. Ja. Ne, in tle vidiš osebo, koliko je naravnana na to, da mora biti vse čim hitreje in vse je tak tempo. Storilna. Ja. Produktivna. In tak tempo imeti v lifeu, a ne, konstantno, ne sem tisto uro enkrat na teden, ki je pri meni. On na tak način živi cel teden, ne vem koliko let. In pri takmu človeku se mi zdi največji izziv to, da ga dobim za par sekund majčkeno bolj mirnega. In če pri meni doživi na uri, da se lahko za par sekund malo umiri, majčkeno odklopi, kaj vse on še more narediti, da majčkeno pride v stik z enim mirom, že zame to ful uspeh. Se mi zdi, da dobi... Izkušnjo. Ja, hvala, ja. Kak bila, tudi bilo. In ko enkrat imamo to izkušnjo v sebi, začnemo potem pol hrepeneti, ker čutimo se, to je v bistvu fajn bilo, a ne? In pol lažje tudi vztrajajo na terapiji dlje časa. Ja, ta naglica, pa ta pretirana hitrost, ne, mojih izkušenj recimo preprečuje, da bi da bi doživeli alergijo na sproščanje. Ful velikokrat vidim pri ljudeh enostavno, da ko gre v sprostitev, da začne čutiti zelo močne odtegnitvene simptome, te abstinenčne krize, ne, in sproščenost te za sabo te potegne pol v to, da se bolj čutiš, ne. Zdaj, če se nočeš bolj čutiti, ker imaš vse stvari, ki jih nočeš čutiti, pol je najbolj učinkovita taktika, da si pač skozi napet. Zdaj pa napetost pa pač na različne načine dosegajo ljudje, ne, da so taki drugačni. In pol v bistvu je skozi pod stresom, ker se boji ne biti pod stresom. Čeprav načeloma si pa želi biti sproščen, pa imeti čas, pa biti umirjen, pa biti z nekom, pa nič početi, pa to sem pa, ko pa dejansko pride v tako situacijo, rata pa toliko živčen, da mora hitro nekaj delati ali pa nekaj najde, da se zamoti, ne. Ja, se tudi na dopustih velikokrat ne odklopijo te, ne, ki grejo že v tak ekstrem. Je že na dopustu v bistvu ratajo živčni, zato ker je toliko časa nič, ne. Kaj na dopustu. Ja, kaj na dopustu, ja. Nenavadno je, ne. Kako pa je z zaupanjem? Kaj vidiš, recimo, da je kakšna povezava med zaupanjem pa med kvaliteto partnerske zveze ali pa tem, da nekdo sploh ima partnersko zvezo ali pa je samski? Ja, zelo je pomembno zaupanje, ampak spet bi tle začela, mogoče se tudi velikokrat ne zavedamo, da zaupanje je nekaj, kar moramo najprej spet vse vzpostaviti. Šele pol lahko to prenesemo tudi na partnerski odnos. In zelo je povezano s kontrolo, ne. Zdaj, če bi mi radi kontrolirali vse izide in situacije in partnerja in osebe, zato da bojo točno tako, kot jaz poznam ta svet in ga lahko obvladam,
pol tudi bom imela to zaupanje zelo na robu, ker čim bo šel izven tega sveta, ki ga jaz poznam ali pa ki ga lahko obvladam, to mene totalno prestraši in ne vem več, ali sva pol še skupaj ali ne, ali me ima še rad, ali si že z drugo, ali ne vem. Ne? Se odpre en kup enih strahov, ki jih jaz ne obvladam več. Tako da bod znotraj teh okvirov, to poznam, to obvladam in to je meni varno. In zdaj, če to zaupanje lahko prenesemo v sebe noter, če ga mi čutimo vse, pa lahko rečemo, ok, svet je varen. Načeloma, ja. Zdaj, če imam jaz varne odnose, če je ta svet kakor toliko z nekimi varnimi izkušnjami, pol imam jaz vseb not spet to zaupanje, ta sod, ki smo prej rekla, in lahko iz tega izhajam in sem tudi bolj odprta. Me ne skrbi, če bo kdaj kdo, ne vem kaj, naredil, šel nekam, ne vem, na masažo, na ne vem, kjere, ne vem, sodelavko na kavo. Nimaš črnih scenarijev v glavi. In tudi, če pride do tega črnega scenarija, jaz vem, da je to nekaj se pri njemu dogaja. Jaz ne vem, zakaj zdaj tam sodelavko neki rabo ali ne vem kaj. Ampak tam to ni povezano z mano. To ne pomeni, da sem jaz nekaj narobe naredila, ampak da se v njemu noter dogaja neka stiska, ki jo ni znal rešiti na nek funkcionalen način. In je to zaupanje, dejansko lahko preneseš v odnos na tak način, da spustiš to odgovornost, da ne rabiš držati teh okvirjev in biti ves čas, imeti pod nadzorom stvari ali pa ljudi, ampak da lahko dopuščaš, da je tudi drugi v partnerstvu avtonomen. Ja, živiva vsak zase, vsak svoje življenje, svoje ambicije, ampak se lahko temu tudi srečava in si to podeliva in se imava zaradi tega lepš, ker si lahko poveva in deliva ta najin svet. Tam, kjer so pa to, kar sva rekla, zliti odnosi, so pa zliti prav zaradi tega, ker je toliko tega strahu, toliko tega nezaupanja, kaj bo, če se midva mal... Ga ima skozi na špagi, da ne more iti. Ja. Če ga vidiš, pa težje naredi nekaj, čeprav mu ne zaupaš. Ne? Čeprav mu itak ne. Sej, tudi če bi bila zlita, pa da mu pol rečeš, ok, mu zaupam, ka ga imam pod kontrolo, ampak sploh ni res, ne. Dokler ti nimaš vse tega zaupanja, te skozi načenja. Kronično nezaupanje. Ja. Ja, to je pa spet pol povezan s strahom, ne. Ja. Ker te je strah, da se bo zgodilo nekaj, kar tebi ne ustreza, potem tej osebi ali pa sistemu ne zaupaš, in potem, ko mu ne zaupaš, v bistvu te ne privlači, ne. Se spet poskušaš ločevati od njega. Pa priješ pa spet v situacijo, da kaj je boljše, ali da si sam, ali pa da si z nekom, ki mu ne zaupaš. V obeh primerih te pa strah, tam te je strah, da ali mu je zaupati ali ni, ko si sam, te je pa strah, ker si sam, pa nimaš nobenega, ne. Pa spet kupčkaš, res je, kaj je boljše, ne. Sam je to spet ena, kaj ne rečem, strategija preživetja, ne. Če si ti iz nekih nefunkcionalnih odnosov, kjer nisi mogel zaupati temu svetu, si ti mogel dejansko vzpostaviti neko kontrolo nad enimi situacijami, zato da si preživel, da si vsaj malo vnesel ene predvidljivosti v svoj svet. In to, kar je bila strategija preživetja takrat v otroštvu, je danes nekaj, kar te ovira. In dokler tega ne prepoznamo, da ta ista metoda me je enkrat ohranila pri zdravi pameti ali pri življenju, mi danes dela štalo. Ja, se tudi izkorečejo, tiskaj te na vrh pripelje, te bo pa tudi z vrha odpeljal, če ne boš spremenil. Ja. Kar je pa spet najtežje. Kak pa pol, če gledaš sam strah kot tak, kakšen ima vpliv na partnerske odnose, ali pa koliko bi rekli, da danes strah vpliva na partnerske odnose v sodobnem svetu, v sedanjem času. Spet odvisno, ga znamo reševati, ga znamo zaznavati, ali sam pustimo, da nas iz Kako je recimo korona vplivala na partnerske odnose, ker tam je bilo veliko strahu kar nekaj časa, dokler se ni začel bolj videti, kaj v bistvu je to, pa da je marsikaj bilo drugače predstavljen, ko se je pol izkazalo. Koliko je, recimo, imaš kakšne izkušnje, kak je recimo korona, pa te karantene, ko so bile vplivale na partnerske odnose pri ljudeh, so se zaradi tega odnosi izboljšali ali poslabšali, ali ni bilo bistvene razlike? Oboje. Eni pridejo povedati, da so se končno lahko nasitili en drugega in imeli čas en z drugim in uživati v nekih aktivnostih, ki prej niso mogli. So pa tudi pari, ki pa povejo, da se je pa v
koroni začelo vse razpadati, vse uničevati, vse naenkrat koliko konfliktov. Prej je govorila recimo, nikoli te ni doma, pa daj si kdaj najti čas, pa prije pa korona, pa je bil doma, pa reče, no evo. Spet ni dobro. Ja. Tok si me je pogrešala, zdaj, ampak to ne pomeni samo, da si doma, da si zdaj sam fizično tam. Kaj počneš doma? Ja, kako spet sta se sposobna povezati, vzpostaviti odnos. Zdaj, jaz sem delala magisterij na temo kvalitete partnerskega odnosa glede na delovni čas, ker moja predpostavka je bila, da tisti, ki delajo večizmensko delo, se posledično manj vidijo v partnerstvu in moje izhodišče je bilo, da zaradi tega je tudi partnerstvo manj kvalitetno. In ni res, raziskava je pokazala, da v bistvu delovni čas sploh ne vpliva na kvaliteto partnerskega odnosa, ampak to, koliko sta posameznika pripravljena, kako pristopata k temu. A se v tistem času, ki je izven delovnega časa, znata povezati, znata slišati, znata razumeti, ali ne. Ali sam čakata, kdaj bo drugi domov prišel in je pol to neko večno nezadovoljstvo. Spravlja obživce. Tako. Jaz pa opazila glede ljubosumja, koliko je pogost razlog za razpad partnerskega odnosa ali pa da pride odnos v stisko. Ali pa da nekdo zaradi tega, ker ga je strah ljubosumja, rajš ostane samski, niti ne poskuša imeti partnerski odnos zaradi slabih izkušenj z ljubosumjostjo. Ne, bolj bi rekla, da so to je spet povezano in s strahom in z nezaupanjem, in da v takih odnosih ljudje kar vztrajajo. Da so lahko leta in leta doživljajo to ljubosumje in celo nek pritisk strani partnerja, ampak v tem noter res ne vem, kada čutijo tudi en del ljubezni. Njega je pa toliko strah, da bi mene izgubil, ali pa on me mora imeti pa res rad. Ja. Če se toliko boji in mu pol probaš sicer dopovedati, dokazati, ne vem kaj, iti kontra, in ne opaziš, da te to čez leta izčrpava in da je v bistvu zelo naporno in da je to zelo velik psihičen pritisk, ampak ga probaš nekako kar vzdržati. Sicer vse na dolgi rok ne gre. Mislim, da rata ta pritisk pretežek, premočen in pol pridejo recimo na terapijo ali pa pač nekateri se tudi razidejo. Ja. Ja. Tega, sploh kar v bistvu ljubosumje ponovadi pomeni, da dvomiš v svojo ljubezen do osebe, na katero si v bistvu ljubosumen. Vsaj za eko vidika, če gledamo. Da, če nekdo ljubosumen name, v bistvu sumi v to, ali me ljubi ali ne. In pa poskuša to, ta dvom v ljubezen s pretirano agresivno ljubeznijo, recimo. Tako, kot ljubosumje mi pokazati, da je toliko odvisen od mene, da sumi v to, kaj počnem in na kakšen način se vedem. Pa običajno vidim, da se pol recimo izkaže, da ta oseba, ki je ljubosumna, sebe ne ljubi in potem ali je pa živela v okolju, kjer je dejansko bil dvom v ljubezen enega in druga partnerja tako velik, da pa ni prišlo do tega, da ste se razšla zaradi ljubosumja. Pa dvomi v partnerja, zaradi tega, ker dvomi vase. Velikrat tudi res, mislim, se to ni pravilo, ampak tisti, ki je ljubosumen, ima neke izkušnje dejanskega varanja ali pa nekih, ne vem, misli, ki grejo predaleč. In se zato v njemu rojeva ta ljubosumje, ker sklepa, da če on na tak način doživlja, pol tudi drugi more tako. Pol ziher, če sem jaz že kdaj, ne vem, pogledala neke slike ali razmišljala ali ne vem kaj, se z nekom dobivala, kako ne pol verjamem, da se ti pa nisi. Ja, sej. Delaš tudi na tem, recimo, da nekdo pride preventivno ali pa ne preventivno k tebi. Da pride k tebi zato, da bi se pripravil na partnerski odnos ali pa na zakon, da bi z terapevtskim delom s tabo zmanjšal možnost, da potem, ko bo v partnerskem odnosu, da bo ta partnerski odnos bil boljši kot prejšnji ali pa kot starševski. Teh primerov je res v manjšini, jih imam, ampak res manj. Sem jih pa zelo vesela. Tudi pred parimi dnevi sem dobila eno
en mail, da bi mož rad svoji ženi po 20 letih zakona podaril darilni bon za terapije pri meni, ampak se že razumeta 20 let in on si želi, da bi imela najboljše, najbolj kvalitetno možno partnerstvo in bi zaradi tega prišla v bistvu na 1 ure, kjer bi lahko to izboljšali. To, da sva se dogovarjala o temah, ki jo on vidi nek prostor za izboljšavo odnosa in kako bi lahko tista področja še malo okrepili. In taki primeri so mi prav res v veselje, pa v izziv hkrati, ker navdihujejo me, no, da si res nekdo reče, to področje imam v redu, ampak si ga želim še zoptimizirati. To se res redko. Ali pa da na tem področju sva v redu, kar bi bilo dobro uporabiti za to, da tisto področje, kjer nisva popravila, ker imamo neko stabilno osnovo in pa tukaj je smiselno potem še nadograditi pa izboljšati tisto, kar je. Ja. Mislim, to se strinjam, mislim, to je znotraj partnerstva, ampak kar je, se mi zdi tudi druga področja v življenju. Redko kdaj si rečemo, tle sem pa že toliko uspešen, da bom naredil še nekaj več, zato da bom še bolj uspešen. Ampak ponavadi smo tako, to je kljukica, tle smo super, zdaj pa gremo tja, kaj še ne štima. Tako da to, da rečeš, da imaš uspešen, ne vem, uspešno partnerstvo ali pa odnos, pa si ga želiš nadgraditi, wow. Ja, redko, čeprav mislim, da je tega vedno več. Ja. Nasplošno, da sploh ljudje vedno bolj razumejo, da se da spremeniti sebe, ne. Pa seveda pa tudi s tem vse, na kar imaš ti vpliv. Vpliv imaš pa kar na veliko stvari različnih, ne. Koliko je pa z nezvestobo, recimo v partnerskih odnosih, koliko pogosto se s tem srečuješ, ko ima nekdo težavo, ali imeti sploh partnerski odnos, ker noče biti spet prevaran ali pa prevarana, pa ali tu paziš, da se kaj spreminja, to razmerje, kdo vara koga. Ja, veliko je žensk zdaj, ki varajo. In prevar na splošno je veliko. Ne vem, kaj ne rečem, saj te prevare niso bi rekla, da se to zgodi kar na začetku razmerja ali pa da je to že od začetka problem. Včasih je to res po, vsaj ženske strani zdaj gledamo, po desetletju spet odnosa, toliko nekega pomanjkanja, toliko nekega nezadovoljstva, da gre pol v drug odnos, na skrivaj. Ja. Iz moške strani se mi pa zdi, da je večkrat to, da je že od samega začetka, ali pa ne vem, točno katerih letih, kjer obdobju se začne in da to dlje časa vzdržujejo. Lahko različne odnose, ampak je to neka, ne vem, bolj tako konstanta in odnos zraven odnosa. To je kronično v tem, da mora imeti več odnosov naenkrat. Ja. Te ženske oziroma pari, ki so prišli k meni, kjer je ženska varala, je pa ponavadi to nekaj, kar je trajalo recimo par mesecev in je to z eno osebo, ponavadi mislim z moškim, in gre za konkretno neko razmerje, ki se je razvilo. Ne gre za številne partnerje, ki jih je, ne vem, dolga leta imela. Ja, in pa ti tudi povejo, da jih boli, ali pa kdaj določijo, ali pa povedo, da jih ljubezen, da jih boli, ker ljubijo. S tem se tudi srečuješ. Pa da jih je bolelo, ker so ljubili. Ja, kako pa to ljubezen sploh določijo kot nekaj bolečega? Ali... Ja, kadar pride do nezvestobe, to so meni tudi osebno kar težki primeri, ker vidim, da trpijo, ker tudi vidim, da včasih je to bil neki izhod, ki ne vem, ženske povejo, ne vem, ob njem se nisem počutila nikoli slišano. Saj je naša odgovornost, da povemo ali pa da vztrajamo na tak način, da nas bo slišal ta moški ali pa da gremo stran. In to ni izgovor, 10 let me ni nikoli slišal, nikoli si ni vzel časa zame, pa je pa prišel tam en, ki me je slišal in delno jih lahko razumem, ker vem, kako je živeti brez tega, da te nekdo sliši, da te razume, koliko to res začne celo telo boleti.
ampak še zmeraj moramo biti sposobni obvladati svoje telo, da ga ne pustimo, da nas odnese zdaj v neko obljubljeno deželo in ki zgine. A ne, Iluzijo. Ja, neko iluzijo. In valjda na to gor pol tudi napopamo vsa čustva, ljubezen, zaljubljenost, no, ne ljubezen, zaljubljenost, iluzije, kaj vse bi tam bilo ali pa je drugače, kot pa doma. Ampak dejstvo je, da smo bežali sami pred sabo, da se nismo soočali z problemom, ki ga očitno imamo, in smo ga probali na hitrico zamenjati. Pobegati v nek sanjski lep svet in stran od tega, da ne rabim več razmišljati, koliko sem doma nesrečna ob njem. Pa ko se pa moraš vrniti v realnost, pa boli. Ja. In je tudi zelo tako, en tak boleč proces, ker prvič pred partnerjem, koliko stvari zdaj povedati, koliko je tudi detajle te prevare, a ne, koliko zdaj tudi druga oseba to rabi, ali se mrcvari sama s temi podatki, a ne, ali je dovolj, da sam povemo, se to je zelo individualno, ne, nikoli ne vem, koliko je daleč, probam malo presoditi glede na njiju. A je dovolj samo neko zagotovilo, lej, prekinila sem vse stike ali pa prekinil sem, nimam več, a ne, zbrisal sem ali ne vem, odstranil aplikacijo, res sem pripravljen tle iti čez vse, kar bo ta odnos pač zdaj pokazal, prinesel. Ali je treba iti točno, kjera oseba, ne vem, kjer sodelavec, kjeri SMS-i, koliko pogosto. To je eno tako mučenje, ki prinese en kup ene bolečine. Ampak če sta pripravljena, se mi zdi to zdržati. Ne vem, poglobiti odnos, biti eno ob drugem v tej bolečini, ne samo z obtoževanjem, ampak z enim razumevanjem, kaj je tudi njej ali pa njemu manjkalo, pa zakaj to rabo, da je šel na tak način reševati stvari. A ne? Ampak to pride z ranljivostjo. Jaz ne rečem, da zdaj on, ki je bil prevaran, mora drugega razumeti, daleč od tega, ampak da pa lahko vsak svoj vidik povesta in si mal širita to, kaj v odnosu ni bilo v redu, kje vse sta se pogrešala, oba. Pol pa si data možnost za en napredek. Pravi, ko je tudi, ko gledamo, da pač če lahko popravita tako entropijo, ne, pol imata prihodnost. Ja, morda, ni pa nujno, da se vedno, ne. Ker je to so v slabem. Ne. Pa jasno je tudi, kak je kdo vplival na to, da se je to zgodilo, ne, ker nikoli ni sam na eni strani, se pravi, pomest pred svojim pragom pa videti. Ker pa seveda, ker če se to ne zgodi, tudi pa, če se razideta, pa pride nov partnerski odnos, pa ima ta oseba na svoji podzavestni ravni podoben vpliv pa vzorce vedenja, bo verjetno zdaj bo pa tudi naslednji partner prevaral, mogoče ne z živo osebo, lahko pa varaš, partnerja lahko varaš na veliko različnih načinov. Skrivaš, ne vem, zakaj porabljaš denar ali pa kam hodiš, ali pa ni nujno spolno, ne, ampak ali pa mu ne poveš resnice, mu prikrivaš določene stvari, da recimo, ne vem, imaš ločen transakcijski račun, pa gor daješ, ne vem, denar. To je varanje kot tako, ne. Ja, jaz mislim, da ena zelo pomembna kvaliteta za partnerski odnos je sposobnost biti avtonomen in prenašati svojo bolečino. Ker veliko je teh parov, ki iz neke tesnobe bi od drugega, da zdaj ti mene, daj pomir me, a ne, daj mi zdaj ti povej neki in zraven dajo toliko neke teže, saj nezavedno, iz neke spet ozadja, iz neke krivice ven, ampak a ne, čakajo, daj ti zdaj meni neki povej ali pokaž, ali ne vem, daj vam imeti spolnost, zato da bom jaz bolj miren, da vem, da si ti še tle, a ne, reš me, ja. In iz tega ven se ustvarja, iz tega, ker se mi nismo pripravljeni s to bolečino srečati, se ustvarja toliko nekega pritiska, da tudi to pol vpliva, spet ni to upravičilo, ampak tudi zaradi tega začne drugi lagati ali pa prirejati informacije v smislu, da ne bo, da ga malo pomirim, da ne bo v strahu, jaz ti tak vem, da tam nič ni bilo, ampak se zgodi prav to, ne, da laž pripelje k laži in on ugotovi, da si priredil ali pa ti ugotovi in pol je, ja, pol gre to tako kaj ena, ne. In ustaviti se v tem pritisku, da ugotoviš, ok, jaz sem negotova ali pa jaz sem negotov,
kaj bom jaz najprej s tem naredil. Vse pol priješ tudi do partnerja, pa poveš, ne vem, negotova sem, pa bi mi res veliko pomenil, če bi mi, ne vem, povedal, kaj je bilo s to sodelavko. Je čist nekaj drugega, kot pa če jaz prijem tja, pa da nikoli več sodelavko, sem ti že nekajkrat rekla, ker na ta način prav ustvarjaš not v njem en pritisk ali pa željo potem, da se še kdaj tja umaknil, a ne? Ja, zelena trava na drugi strani ograje. Ja, ja, ker zdaj tukaj v bistvu lahko zadnje vprašanje postavim, ki je spet povezano s temi skrivnostmi, ne? Kak pa opaziš, kad recimo po svojem delu veliko dam na to, da se poiščejo, spomnijo ali pa občutijo posledice preteklosti na našo sedanjost, ne? In tukaj zelo pogosto naletimo na družinske skrivnosti, ki so pač lahko zelo raznolike, ne? In prav vidiš pol pri stranki, ki začne skozi vaje čutiti, da ima vseb neke drugačna vedenja, drugačne občutke, drugačne izzive in jih ne zna povezati s tem, česar se spomni. Pa se dostikrat izkaže, da je ona sama prikrila ali pa pozabila, dala v amnezijo določene stvari, ker so bile pretežke, ali pa da je v družini so bile skrite, prikrite različne družinske skrivnosti in potem to seveda zelo močno vpliva, da imaš odpor do nečesa ali pa pretirano potrebo po nečem, pa sploh ne veš od kje pa zakaj. Kako recimo vidiš ta del? Ja, kar je nezavedno, je itak močnejše. A ne? In velikokrat tudi slišim od kakšnega klienta, ki vara, ne? Ali pa je prevaral na, ne vem, z 10, povedal pa sam za eno, a ne? In zdaj bi partnerko zmer povabim, če se le da oba na terapijo, a ne? Ja, ampak jaz to ne bi povedal. Ker mislimo, da če nekaj ne povemo, da se to ne čuti, da se to ne bo zaznal, da otroci tega nikoli niso vedeli, da on vara ali pa da je bil odsoten, so zmer mislili, da je službeno in zato otrok tega ne bo čutil. In otrok odraste in on isto vara in ima isto v nekih nezvestih odnosih. Tako da ja, že samo to, da veš, s čim imaš opravka, da imaš vse karte na mizi, tudi če so slabe vmes, veš, si lahko zložiš stvari. Imaš več kontrole nad tem, kaj se s tabo dogaja, kaj čutiš, si lahko to poimenuješ. Tako da, ja, skrivnosti itak, dokler so skrivnosti, imajo svojo moč. Več, ko lahko povemo, več, kot lahko poimenujemo stvari, lažje nam je. Dolgoročno. Kratkoročno pa verjetno težje. Ja, čeprav tudi čutiš olajšanje, recimo prav pri teh parih, spet z nezvestobo, sta na terapiji in recimo ona ali pa on reče, jaz čutim, da ni bilo samo to. Jaz bi rad vedel vse, zato da se lahko s tem soočam. Vse me bo bolelo, ampak bom vsaj vedel, kaj vse je tam bilo in se lahko s tem soočam in mi bo lažje. In pol tudi, ko slišijo celo zgodbo, včasih se kakšni opogumijo, kakšni ne, ampak tisti, ki se opogumijo in res povejo, kaj vse je bilo, jim odleže partnerjem, zato ker vejo, prav sem čutil. Jaz sem ves čas vedel in pol si lahko umestiš noter, vse tiste, ne vem, čudna vedenja, ne vem, obračanje telefona, ki je mene dajalo neko stisko, nek strah in si mi zdaj ti potrdila ali pa potrdil, da je bilo to res nekaj na temu, mene to umiri. Začne sebi zaupati. Ja. Nazaj, ne? Krasno. Mislim, da je bilo zelo koristno in tudi dobro. Sem užival v podcastu. Tako da sem tudi vesel, da si se odzvala, da si prišla, ker sem tudi si mislil, da bo dober. In sem vesel, da se je tudi to pokazalo tako. Upam, da je bilo tebi tudi. Ja, jaz mislim, da je bilo slišati in videti, da sem uživala. In mislim, da bo tudi to vse, kar sva povedala, pomagali marsikom. Vsaj določen košček sestavljanke spet dati v puzlo življenja in pa se pokaže jasnejša slika, pa lažje vedeti, kam iti in zakaj. Ali pa zakaj so določene stvari take, ko so sploh tudi seveda tiste, ki so nam dobre,
Ne, ker dostikrat vidim, da to je dobro, s tem se ne rabim ukvarjati. Ne. Ampak tako moraš, da ostane dlje. Dobro, ali pa ker vsaka stvar, ker je nekaj, recimo, zdaj bi mogli dati z avtov zimske gume že dol, ne. Pa dati letne gor, ne. En mesec nazaj je bilo pa dobro, čeprav letos ni bila taka zima, ampak nekaj, kar je enkrat dobro, ni skozi dobro, ne. In je treba pa skozi biti pozoren na to, kdaj, če je nekaj, kar delam dobro, ali je še vedno dobro, ali je treba kaj malo popraviti, malo spremeniti, ali pa tudi odnehati, da ne postane nekaj, kar je dobro, pa slabo, ne. Meni je eno tako vodilo postalo to, kar si ti ponavljal na teh programih, da se soočimo z takojšnjo bolečino ali pa s krajšo bolečino, zato da se izognemo dolgotrajni bolečini, kronični bolečini. In če bi res imeli več poguma, da bi vsi na tak način živeli, pa se soočali s temi, ne vem, kratkotrajnimi bolečinami, da bi si lahko na dolgi rok veliko prišparali ali pa veliko lepše, veliko bolj kvalitetno živeli, tudi znotraj partnerstva. Ja, saj delamo na tem, ne, da bo tako, samo je pa velik problem ta, da imamo v podzavestnem delu sebe globoko vsajeno, da življenje ni lepo, ker dejansko tudi ni bilo. Ne. V preteklosti je bilo življenje ne v povprečju, ampak v veliki večini primerov slabo, težko, okrutno, žalostno, polno strahu, bolečine, besa in ostalih čustev in zdaj kar na lepem, zdaj bi pa čisto drugače živeli, ne. Od danes na jutri, tako si prej vmes tudi povedala, ne, ne moreš, ne. Se tudi, ko rečeš, zdaj sem se razšla z njim ali pa sem šel stran od nje, ke me je pila kri ali pa nisem mogla več živeti z njim in si pa misliš, zdaj bo pa vse drugače, ne. Samo v bistvu ni, ne. Tako da, hvala tudi vam, gledalci, za vaš čas in pozornost, tako da upam, da se boste imeli dobro tudi v teh velikonočnih praznikih, ki prihajajo, čeprav bo to emitirano šele po njih, ampak vseeno, imejte se dobro, pazite na sebe, pa poslušajte sebe in druge, pa vam bo lepše. Hvala, Aleš. Hvala tudi tebi. Srečno in adijo.